kuhanje postane nepozabna izkušnja. Joj, prišli so! Smeh, zabava in zapleti v kuhinji. Nora, nenavadna presenečenja in večeri polni kuharskih užitkov. 5 znanih Slovencev, 5 večeri in le ena kuharska zvezda tedna. Riba na oko. Vsak dan od ponedeljka do petka ob 20. na TV3. Tudi slavni kupujejo v Tušu. Do 50% ceneje. Tuš. Vedno boljši.